zadnjih dneh pa svojo moč fantje že kažejo tudi v bližini naših domov po slovenskem in hrvaškem delu Istre. Tule za mano je kolo, ki je bilo včeraj najhitrejše. Zelo malo boste videli tudi tistega, ki je obračal pedala in skrbel za to, da je Andrija Mobil tudi zakoračila zmago v letošnjo sezono. Dovolite mi poseben pozdrav, bi namenil gospe Soni Gole, generalni direktorici Adria Mobila, podjetja, ki nas tokrat gosti, in seveda vsem njenim sodelavkam in sodelavcem, ki zdaj v času naše predstavitve opravljajo svoje delo za dobrobit nas vseh, torej za dobrobit tudi kolesarskega športa tule v mestu. Z nami je tudi nov obraz, ki ste ga določili vsi vi, tu v Novem mestu, pozdravljam župana mestne občine Novo mesto, gospoda Gregorja Macedonija. Pozdravljam tudi predstavnika Kolesarske zveze Slovenije, generalnega sekretarja Aleša Kalana in seveda nas močno veseli, da so z nami tudi predstavniki drugih pokroviteljev in sponzorjev, ter seveda ne nazadnje pozdrav tudi kolegom novinarjem. V Novem mestu smo tokrat v prostorih glavnega pokrovitelja kolesarskega kluba Adria Mobil iz dveh prijetnih razlogov. Eno najuspešnejših podjetij iz tega konca, in ne samo z tega konca, pač pa tudi v Sloveniji nasploh, bo letos dopolnilo Abrahama. Obenem pa teče že 10. leto, ko se novomeški kolesari na okrog vozijo pod pokroviteljstvom Adria Mobila in kot je povedala že gospa Goletova, to se tudi nadaljuje v letošnji sezoni in upajmo tudi naprej. Predstavitve pa nikakor ne bo brez fantov, ki bodo v tej sezoni obračali pedala za najuspešnejši slovenski kolesarski kolektiv zadnjega obdobja. In fantje prihajajo semkaj, da jih pozdravimo. Seveda v tradicionalni fanbar Adria Mobila, res seveda za najuspešnejši slovenski kolesarski klub. Sedaj se bodo posedli, kot se bodo, in seveda jih bomo potem vse tudi predstavili. Žal pa z nami ni Radoslava Rogine, ki jo je včeraj približno 4 km pred ciljem v Umagu za zmago Marka Kumpa nekoliko skupil. Ne bomo govorili, koliko tisti, ki vedo, vedo. Upajmo pa predvsem, da Radoslava Rogina čim prej znova sede na kolo. O marsičem bi vam zdaj lahko še govoril, toliko je tem, ki so vezane na novomeško kolesarsko vrsto, to da vse to bom tokrat prepustil sogovornikom, ki se bodo brez dvoma še zvrstili v tem dopoldnevu. Lani so namreč rekli, da je bilo vse skupaj zelo, zelo dobro, tudi zanimivo, to da predolgo, zatorej naj vas nič ne skrbi, vse fante bomo predstavili, vsak bo nekaj tudi povedal, torej slišali bomo 8 zgodb in še trenerjevo, tako ali tako najbrž pravo vsi tudi poznate vse te fante, ki so odeti v lične drese Adrie Mobila. Ob tej lepi podobi najboljšega slovenskega kolesarskega kolektiva, ki domuje nedaleč od tu, dobesedno tamle čez cesto, je seveda prav, da k besedi povabim direktorja kolesarskega kluba Bogdana Finka, če ste pozabili tudi prvega slovenskega dobitnika kolajne na velikem tekmovanju. Bogdan, izvolite. Adria Mobil, ki je tudi danes naš in pa vaš kolektiv. Ne naključno, ker je Adria Mobil namreč ravno v tem letu obeležuje 50 let obstoja blagovne znamke Adria, ki je danes v samem evropskem vrhu Ramže Karavan. Tako se je kar nekaj pomembnih jubilejev povezalo skupaj in zato se danes nahajamo tukaj v poslovnih prostorih Adria Mobil. Zgodovina tega izjemnega podjetja govori samo po sebi, njene produkte danes lahko srečamo na vseh krajih in koncih sveta. Zato izrabljam to priložnost, da v svojem imenu in imenu kolesarskega kluba Adria Mobil izrazi zadovoljstvo in hkrati tudi ponos, da že 10 let imamo na mestnih kolesarjih priložnost tudi sami biti pomemben del uspešne zgodbe.
Skupaj živimo življenje v gibanju. To je slog Adrije in to je slogan kolesarja Adrije Mobil. Tukaj v Novem mestu smo doma, da dokazujemo svet tako kot naš generalni upravitelj, predvsem v mednarodnem okolju. Prerasli smo že, več kot smo dokazali, smo prerasli v domačem dvorišču. Potem je bržko ne veliko bolj dovzeto znala povedati naša predsednica kluba Mojca Novak. In letos se zgodi, da v podobnih priložnostih ni znan, pa so tokrat druge službene obveznosti dobile prioriteto. Zato je zdravila še to priložnost, da se tudi njej sredno zahvalim za vse, kar tako dovzeto in dovzetno dela in naredi za naš klub. Sporoča pa, da v kolesarski klub Adrije Mobil, ki vzgaja mlade in širi vrednote športa in dela, ki trdno dela za dosego jasnih ciljev, ki tekmuje pošteno in predano za stoko barve kluba in vseh sponzorjev za dosego rezultate in zmage. Tako je bilo in njena obljuba je, da bo tako tudi prihodnje. Sicer stopa v kolesarski klub Adrije Mobil letošnjo sezono s ekipo kolesarjev, za katero ocenjujemo, da bo nadaljevalo uspeh in prepoznavnost na mednarodnih kolesarskih dirkah. Vodne dirke, na kateri smo nastopili, to že dokazuje. Sicer smo načrtovali kar nekaj vrhuncev letošnje sezone, med ključnimi pa je zopet 22. dirka po Sloveniji, ki bo tradicionalno v junijskem terminu. Že to pomlad pa pripravljamo še eno novost, to je velika nagrada Adrije Mobil, ki bo letos na sporedu 5. aprila v Novem mestu in okolici in je v celoti posvečena prav 50-letnemu jubileju našega generalnega sponzorja Adrije Mobil. Hvala za besedo. Torej, zapomnite si, to je pomembno, 5. april, velikonočna nedelja, takoj po zajtrku, ki bo nekoliko bolj obilen, pridete v Novo mesto in seveda pod temi prijetnimi griči bomo pospremili veliko nagrado Adrije Mobila. Fantje bodo pač prikrajšani za velikonočni zajtrk, bodo pa na velikonočni ponedeljek, ko se skupaj nadomestili, če jih Boštjan seveda ne bo gnal kam naprej. Torej, hvala lepa gospodu direktorju kolesarskega kluba Bogdanu Finku, seveda brez Dejana Josipa, Sandija, Srečka, Štefke, Slavka, Roka, Blaža in neumorne Mojce, ki je danes pač v prestolnem mestu, ne gre tudi vnaprej. Še nekaj pa je zelo pomembno, vsi skrbijo za tole osmerico oziroma tudi za Radoslava Rogino. Še enkrat, Radoslava je že na poti v svoje baročno mesto Varaždin in upajmo, da se res vrne do konca meseca in da bo na dirki v Italiji ob koncu, mislim, da 25. marca že nared. Vedno, ko začenjamo te pogovore in predstavitve s fanti, sem v nekakšni dilemi, komu dati prednost, ali tistemu, ki je najuspešnejši doslej, ali tistemu, ki je najvišji, ali tistemu, ki je recimo najbolj spreten na kolesu, ali tistemu, ki je najbolj navihan, ampak danes bomo šli lepo po abecedi, da ne bo kakšne zamere. Jo Božič je tule, seveda ga v največji meri vsi poznate, če ga kdo ne pozna, bo sedaj Jon vidi v roko. No, to je Jon Božič in Jon Božič, seveda slovenski udeleženec svetovnih prvenstv v zadnjem obdobju, letnik 96, tekmuje že od leta 2007, državni prvak v vožnji na čas, 2014 med mladinci. Jon Božič, torej, lahko bi rekli v tem trenutku, novinec v članskem moštvu, to je velik korak naprej, ki pa je zelo zahtevan. Jon, beseda dve o tem. Ja. No, prestop v večjo kategorijo, težji tekma, daljši treningi. Težja tekma, daljši treningi in poslušate treba kapetana. In kapetana danes ni, ali so tudi tu? Ja, kapetan ni. Kaj pa tale zraven na desni? Vse je potrebno poslušati, če si seveda novinec, upam, da bomo sedaj uredili tudi okrog ozvočenja, da bodo fantje imeli tudi mikrofon. Hvala lepa. Torej, Jona, ste slišali, vsaj kar se tiče tega, ve, kaj je hierarhija v ekipi, kaj ti brez tega v kolesarskem športu enostavno ne gre.
Kristjan Fajt, takoj na desni strani. Kristjan bo že imel mikrofon. Letnik 82. Pri fantih oziroma moških se to seveda lahko pove, pri damah tega ne bomo govorili. Tekmuje že 22 sezon, prihaja z primorskega konca iz Škofij. Zmagovalec dirke od Zagreba do Ljubljane, 2011. In sedaj, če bi našteval, bi bili do popoldneva tu, pa najverjetneje čaka še trening. In brez dvoma, kar ste slišali tudi na predstavitvi, državni reprezentant Slovenije, tudi na zadnjem svetovnem prvenstvu v Španiji, z nami je seveda tudi selektor slovenske vrste. In Kiki, kot mu radi rečemo, veseli nas, da ste še vedno tule. Beseda dve o tem, kako je vse skupaj potekalo, je bilo kaj drugače v tej 22. sezoni kot v preteklih 21. V bistvu ne. Edino to, da smo letos šli pač v večji kraj na zimske priprave. Moja glava je vedno na istem mestu, motivacija je ista. Ekipa enako močna, če ne trenujemo še niče z Marko Pumpom, tako da sedem si tako na novo sezono. Priprave niso mišljene tista dirka v decembru v Katari? A ne, tista je bolj dopust. Poglejte, kakšni so novomeški kolesari na dirko hodijo na dopust. Hvala lepa, gospa direktorica, da jim to omogočite. Včeraj prva zmaga, vemo, kaj Kristjan Fajt običajno napravil v teh zmagah, tudi na zadnjem državnem prvenstvu v Gabrju, se je Adria veselila tudi po vaši zaslugi. Vaše delo v moštvu je enostavno takšno, kot je garačko. To je, ste povedal, moje delo je enostavno. Točno ve, kaj moramo praviti, to priložnost izkoristiti, kaj pač dobim in to je tono. Zasedem, pravno svoje delo. Nas pa predvsem veseli, da je Kristjan Fajt še vedno član najboljše slovenske kolesarske družbe oziroma kolektiva, ekipe, kako hočete, in da bo tudi v letošnji sezoni skrbel za fante okrog sebe. Hvala lepa, Kristjan, da ste z nami in mi bomo nadaljevali na drugi strani pri Marku Kumpu. Ja, kaj ne rečem drugega kot dobrodošel nazaj, dobrodošel doma. Tole je kolo, ki je včeraj zmagalo, ampak brez dolenske puščice ne bi šlo. Marko, občutki po včerajšnji zmagi, nekateri pravijo, pa je Adria vendar je tam, kjer mora biti na vrhu. Najprej popravim, brez teh fantov ne bi šlo, ne bi zmagalo. Dobro. Ja. Po dveh letih vseh nazaj v domačem klubu. Super vesel, sproščen, motiviran, v dobri družbi, v dobrem kolektivu. Čakajoč na prihajajoče dirke. Za vas najverjetneje zmaga na koncu dirke po Sloveniji ne pride v poštev ali pač? Odvisno, kako bodo sestavili dirko. Rekli so... Mislim, da bo dirka tako sestavljena, da ne pride v poštev za me, ampak mislim, da imamo v ekipi to kolesarjev, ki so dirko sposobni zmagati, da to sploh ni problem. Ampak na glavnem trgu v Novem mestu pa si lahko obetamo zmago Adria Mobila. Ukoliko bo cilj na glavnem trgu, lahko bomo, da smo zborili do zadnjega centimetra. Marko, priprave na letošnjo sezono, bili ste tudi vi na tako imenovanih toplih krajih, Kanarske otoke in tako naprej? Ja, letos nam je vreme malenko zagodlo, ampak s fanti smo se pravi čas pobegnili na Kanarske otoke, kjer je vreme za kolesarje skupaj s cestami vrhunsko. Tako da mislim, da so priprave se potekale po začrtanem planu in zaenkrat že vidimo rezultate tega. Katere dirke se boste vi najbolj resno lotili oziroma lotite se vsega resno? Kje si želite biti še na vrhu do konca te sezone, ki se je že začela? Sigurno je vsaka dirka
ima svoje poglavje. Ampak recimo, če že moram izpostaviti eno dirko, je to sigurno dirka po Sloveniji. Mislim, da tako zame kot za fant je to dirka, domača dirka, kjer hočeš pokazati svoje kvalitete in isto zame to dirka, na kateri hočem, da sem 100% pripravljen. Še nekaj me je mučilo, bom rekel, že v oktobru. Kdo bo tisti, ki bo zunanja podoba, najbolj vidna zunanja podoba Adrie Mobila, ki bo nadomestil Tomaža Noseta, ki je, ne vem, najbolj prepoznal? Morda, Marko Kum? Mislim, zdaj, ki je Tomaž na vse šel, da bo zdaj glavno maskota Mehanik Deja. Hvala lepa. Imamo več kaj dodati. Še enkrat, Marko Kump, veseli nas, da ste nazaj. Seveda prvi slovenski zmagovalec dirke v Lunierju, ki jo žal ni več, pred sedaj že 5 leti. In seveda tudi zmagovalec na Tour de l'Avenirju. In res nas veseli, da je Marko Kump nazaj, torej Dolenjska puščica ali Kume, kot mu pravijo v kolesarskem svetu, je znova z nami. Domen Novak je tudi tule. Tomen je hitro dvignil roko, slišali ste, tudi na Tour de France lahko zmagamo v tisti predstavitvi. Torej, vedno, ko je Domen Novak na progi, smo na koncu razpravljali o tem, da je Domen Novak prvak in na vsakih državnih prvenstvih je res bil med mladinci in med najšimi člani. Domen, dobrodošli tudi vi na vojaški predstavitvi. Kaj bi rekli? Letnik 95 na kolesu od 2.9 in vaša pričakovanja? Zdaj so moja pričakovanja, da pomagam najbolj, kakor bom v ekipi, pa da na svoje priložnost počakam čez par let ali pa da se uvrstim reprezentanco, potem iščem svojo priložnost. Selektor je slišal? Pa ne. Tudi jaz, da se ne pogovarjam z Stano, kje so njegovi fantje. In recimo, imam zapisano, Kristijan Fajt je začel pred 22 sezonami, ko vaša leta se štejem, nekako ne pridem do teh let, ko je Kristijan že obračal pedala, ste se više potikali na okrog ali z očetom ali z materjo. Kako to za kolesarstvo? Zato, ker ste z tega konca ali kaj drugega? Včasih pomagal je pri sami, pa sem se pa nek šport mogo dati. Nekaj časa sem bolj tako za hobi, pa sem pa rekel, da bom malo zagravil. Oče mi je rekel, ali ne na zagravil, ali ne popustim. Pa sem zagravil. In zagravil je zares, tudi manjša razlika je med njim in mano. Jaz nekdaj nisem bil bolj pri sebi, pa sem zdaj bolj pri sebi. Še Domen, tole vprašanje, tole s Tour de France ste resno mislili? Cilje si moram postaviti. Upam, da se ne bom prav visokam. Upam, da bom jih dosegel. In koga je v ekipi potrebno najbolj obogati? Ja, kapetan, to je Ratoslav. Pa tudi postavim, no, vse. Se najmlajši. Moram se obogati. Danes, ko Ratoslava ni, bo tako, na izi. Ste se, gospe direktorici, že zahvalili za tale dopust v Katarju? Zdaj, če ne. Boste še. Največji cilj za vas v tej sezoni? Razen tega, da boste znova prvak, to je jasno. Eno je državno prvenstvo, pa ali pa svetovno prvenstvo, če sem morate reprezentanci. Pa prvi Lovenir, če bomo šli. Delovamo se na tem, potrebno sem po najboljših ničem. Ja, Domen Novak je pogledal proti predstavniku kolesarske zveze, če bomo šli na Tour de l'Avenir, seveda boste šli, to je jasno, da boste šli in potem boste tam tudi zmagali, ne, in šli po poteh Marka Kumpa. Hvala lepa. Torej, tudi Domen Novak, ki mu radi pravimo, tudi prvak je z nami in na državnem prvenstvu, ob koncu junija je najmanj en naslov, ena majica v največji meri
že od dan. David Per je tudi tam v zadnji vrsti. Poznate ga, najvišji med vsemi. Torej, če bi začeli pri najvišjih, bi bil David Per tisti prvi državni prvak v zadnjih dveh sezonov vožnje na čas. David, radi ste vozili vožnjo na čas, ampak to ni disciplina, ki bi jo posebej razvijali najbrž. Ali pač, je možnost nadaljevati v tem, v tej smeri ali se je potrebno povsem podrediti ekipi? Prvič, ko smo na dirkah, se moram podrediti ekipi, pač tudi naučim se veliko od tega, bom veliko odnesel od tega, dosežemo dober rezultat, je za vseeno dobro. Za vožnjo na čas pa mislim, da če boš v svetovni špici, se moraš posvetiti kar več časa te discipline. Ste selektorju že povedali, da boste nujno v ekipi tudi za Richmond? Ne še, tudi ga tudi mislim. A, ne vidite selektorja, že odšel. Torej, si je že zapisal, kdo bo šel na svetovno prvenstvo. Torej, David, priprave. Kako so z vašega vidika potekale? Je Boštjan bil zelo strog do vas, mlajših? Tako bo mora biti. No. Šli smo isto na dopust v Katar, potem do tople kraje na Kanarske otoke, tako da smo primerali v redu, izogibali smo se slabim vremenom tukaj in vse bo plavno. V Katarju ste vmes še malo pozmagovali, pa malo bili na zmagovalnem odru. Prijeten dopust, ne? Ja, dopust bi lahko rekel temo, da so zaradi tega, ker ni nekega pritiska. Dirka nismo, pač odlično, ni bilo pa nekaj psihičnega pritiska na nas. Vaši glavni načrti za letos, 9 vas je, nekatere ekipe imajo seveda nekaj več fantov, pred sebo treba ga ekipo. Velik dosežek. Še enkrat proti Varaždinu se že pelje Radoslav Rudina. Predvsem upamo, da je vse tako, kot mora biti, kot je rekel Boštjan, sta včeraj ob enih šele prišla iz hrvaškega konca. Prespal je tu v Novem mestu, sedaj je na poti domov in seveda mu želimo, da bo že na kolesu za dirko Coppi Bartali, ki bo konec meseca v Italiji. In pa predvsem, kar si sam najbolj želi, da bo uspešen na dirki po Hrvaški, naj vendar ne osvoji tudi to, čeprav jo že ima zapisano med svojimi uspehi, tudi dirko po Srbiji je konec koncev dobil ta odličen hrvaški kolesar. Tudi za aplauz za kapetana Adrijana Vilaharja. Primož Roglič, letnik 1989 iz Kisovca, kolesari zadnja 3 leta, oziroma tole bo četrto, Primož, ali se motimo? Ja, v bistvu, kot tretje leto prijadimo, v bistvu, na kolesu bo četrta. Torej, se ne motimo, pri najboljših pa je tretje leto. Tokrat sem se odločil, da ga ne bom povezoval nič več s smučarskimi skoki, ker je zelo, zelo dober kolesar, ampak kljub vsemu, Primož, zelo, zelo viden napredek, pa ste rekli po izolski tekmi, manjka mi nekaj, kar tisti imajo, ki so dlje na kolesu. Se bo to dalo še nadoknaditi? Ja, seveda, tako kot ste rekli, vsako dirko mi je lažje in tako se naredi velik napredek iz dirko v dirko. Manjka mi pa res mogoče še tiste izkušnje, ki pa pridejo s časom. Tako. Vsaj za moj okus, pa nisem poznavalec, pa imate nekaj, kar je zelo pomembno na kolesu. Imate predrznost in upate si. Ja, tako kot posod, ne, ko mislim. Dor tveganja ne pozna, neskončno tvega, bom rekel. No, tako pa tudi v kolesarstvu. Kaj je tisto, kar bo za vas najpomembnejše v letošnji sezoni? Ne vem, bro. Tako, kakor sem že prej rekel, nekih rezultatskih ciljev, pa tako si nisem postavljal pomagati ekipi na vsake dirke, se potruditi res po svojih najboljših močeh, da dobimo oziroma pridemo do najboljših rezultatov. Dirka po Sloveniji? Definitivno nek vrhunec, predvsem zaradi tega, ko si pred domačimi ljudmi in domačim okoljem se izkazati.
Nekaj je dejstvo, želeli ali ne, ste fant, oziroma sedaj seveda že moški, ki ga imajo mediji zelo radi. Ta pritisk medijev boste zlahka prenašali ali se ga bo potrebno še navaditi? Po moje ne bom, si ne delam s tem nobenih problemov, pa še večjih vremen, jih imam že sam preveč, tako da bo šlo verjamem. Prej sem rekel direktorju, da če bo naredil etapo na Roglo, potem bo tam zmagal Rogla. To je povsem jasno. Če hoče zmagal na eni od etap, je potrebno znova na Roglo, ker smo na dirki po Sloveniji že bili. Ali ne? Kako vem, to bi težko zdaj potrdil, ampak definitivno bi se veselil nekako nekega cilja meni tam. No, sva slišala. Torej, na Roglo, če ne letos, pa v naslednjih sezonah, če želimo, da Rogla zmaga na Rogli. Torej, dame in gospodje, Primož Roglič gorsko majico je nosil oziroma osvojil na dirki po Sloveniji. Josip Rumac. Poznate fanta, ne? Ker ima že kolajno, tako kot Bogdan bronasto, zato je v klubu, to je jasno. Torej, letnik 94, začel pred 10 letih, vsestranski kolesar, državni prvak na Hrvaškem do 23 let. Josip, vaši izzivi, kaj bo za vas tisto, kar bo najpomembnejše? Konec koncov je kapetan ekipe vaš rojak. Seveda. Evo, novi v tisti ekipi. Nimam kaj preč da povedano, v tem kratkem sajtu res lepo počutim, pa tudi naš Rado kapitan. Upam, da se čim prej vrne po karavano, no, čim boljši, pa tudi Marko, da mu čim več pomoremo v šprinti, pa da zberemo čim več zmag, pa na koncu sezone, da imamo lepe spomeni po vse. Torej, tretji na svetovnem prvenstvu med mladinci v Valkenburgu leta 2012, In že takrat sem rekel Bogdanu, tale bo zagotovo enkrat v Adriji in očitno se prav veliko nisem motil. Pa, evo, lahko povem, da vsi najboljši kolesari Hrvaške so svoje karijere štartali svoje v Vladimir Mobil, to je Vladimir Miholjić, Robert Šurovski, Kristjan Đurasek, pa tudi da je naš kapitan Rado, pokom da jaz bom čisti u tisti vrsti naslednji Hrvaške. Hrvaška dirka ob koncu aprila ali dirka po Sloveniji? Pa ne vem, za mene pa Hrvaška. Upam, da tudi bom vozil Slovenijo, pa da pamtim čim več bom pomogu in da bom skrančal se malo. Katera je etapa na dirki po Hrvaški? Ne vem, cilj v Splitu, cilj v Zadru, v Dalmaciji ali na Učki? Pa ne vem, upam, da tista zadnja v Zagrebu. Tako je, in da se tudi majica na koncu obleče. Ja, Antje so pravi, dobro, so tudi že naoštreni, če smemo uporabiti ta ime. Josip Rumac prihaja iz Hrvaške in je nekdanji predsednik mladinec na svetovnem prvenstvu, takrat v Valkenburgu, ko je bil tudi naš as iz Kranja predvim. Še tole vprašanje o pripravah. Je bilo kaj posebnega? Se je bilo potrebno kaj novega naučiti? Pa, lahko povem, da sem tako puno naučil od Radota, pa tako malo več klancev treniral, pa res lepo. No. Upam, da se bo splačalo, da se bo videlo če sezono, pa kakšen dobro rezultat, pa da bom imel kakšno veselica na kraj sezone. Pravo. To pa zagotovo bo in seveda odpušt na arabskem polotoku, tam nekje v decembru. Hvala lepa, Josip, in sedaj bomo še pri Klemenu Štimulaku. Ja, pač je na Š, drugače ne bi bil na tem zadnjem mestu, ampak kakorkoli že. Letnik 1990 prihaja štajerskega konca iz Dobrne, kolesarji od leta 2008, da ga vsi poznate pod nazivom Štimi, vam ni potrebno posebej razlagati. Gorsko majico na dirki po Sloveniji je osvojil, to še niste pozabili v zadnjem juniju in napisano je vsestranski. Klemen, vsestranski, kronometrist, kaj je sedaj tisto, kar bo daleč najbolj pomembno? Ja,
Najbolj pomembno je vredno to, da na vsaki dirki dam vedno vse od sebe in pripomore k uspehu ekipe in k lastnemu uspehu. Tako da ja, tukaj potem tudi pride vse stranske, vredno to, da na koncu vse štima. Kapetan je bil včeraj na cesti oziroma je žal padel. Kako to, da ga niste drugi zaščitili, da ne bi padel? Je bil res tisti pravi kapetan, ki je želel povsem odpreti pot Marku, da je zmagal, ali je bil pač na neprave mesto, v neprave trenutku? Sigurno je bilo oboje. Hotel je dati sve od sebe, da, da pripomore k Markovi zmagi. Ki sam rekel, je želel tudi šprint nazaj v spredi, potem ko se je že umaknil iz same smene. Tukaj nekaj se lahko zataknil in je prišlo do padca. Ni enostavno dirkati na teh dirkah spomladi več kot 200 kolesarjev. Je kaj spoštovanja do recimo najboljšega slovenskega kluba ali je ravno to tisto, kar izziva druge? Spoštovanje v bistvu ni za danega. En kup je mladih kolesarjev, vsi so motivirani, vsi si pač vsak bi rad bil v sprednji, tudi tisti, ki samo zaključko nima šans, tudi če dobene z njegove ekipe nima šans. Pozna se, da veliko veselje ima v nogah veliko manj kilometrov in pridejo na te dirke v bistvu po del priprav in zaradi tega je tudi veliko več padcev, ker so tudi same organizatorji vse skupaj izkoristili za iz tega dela business, ker morajo ekipe spati v njihovih hotelih in zaradi tega se tudi cesto prevozijo na koncu za tako količino kolesarjev in se zgodi. Upajmo, da bo sedaj v Poreču bolje in pa potem v naslednjem tednu na več etapni dirki. Gorska majica na dirki po Sloveniji, je to glavni izziv tudi za letos? Ja, nekako ne, če bo pa se skupaj se upadil s taktiko same ekipe, potem bom pač sigurno to tudi naredil. Še nekaj me muči, pa bi morda bilo bolje, če bi to vprašal že prej Kristjana Fajta, ampak tudi vi ste pravi naslov. V zadnjem obdobju je Adria Mobil sestavni del tudi svetovnih prvenstv. Richmond prek Atlantika, recimo, če bi šli z ladjo, bi morali kakšno dirko tam v avgustu in septembru izpustiti. Bodo sredstva, kajti v to, da boste vi izborili mesto na svetovnem prvenstvu, v to ne dvomim. Veste, če bomo z ekipe šli na svetovno prvenstvo, kakor vem, če gremo, če gremo, da gremo tudi zlade. Meni bo ok. Samo da ni Titanic, ne? Ja, samo da pridemo. No, tako, da pridemo do Richmonda. Dame in gospodje, Klemen Štimula. Zdaj bomo pa poklicali še spremljevalni avto, ki je v zelo ličnih barvah, seveda avta Triglav, parkiran pred Adrijino zgradbo in poskušali na voda dobiti tudi Boštjana Mervarja, če prek zvez lahko pokličete šepa. Halo, halo, Alan, sta je tu. Sem mislil, da je rado vstal, ker je ležal na tleh, je izgledalo zelo hudo. Tako da smo bili vsi, jaz in Dejan, smo bili v strahu, kaj je posledilo naprej. Moram pa reči, da po obisku bolnice v Reki, kjer so uporabljali vse modele glave, slike vse kosti, moram povedati, da je z njim zelo v redu, glede na to, kako je kazalo. Pač dobil je samo poškodbe zunanje glave, z neke šivi so to že popravili, kosti so cele, glava je tudi cela noter, tako da Rado je že se vrnil domov in je, mislim, zdaj že doma, tako da sem zelo vesel, da bo v kratkem že na kolesu in da se nam bo pridružil. Letošnje priprave, seveda tudi aplauz še enkrat tako. Letošnje priprave, tale dopust ste najbrž tudi vi dobro izkoristili. Ja, priprave smo začeli v Katarju z Delko, fantje pravijo, ali pa vi pravite, da smo šli do dopusa, ampak ker se fantje enkrat na kolo usedajo, pa imajo številke gor na čelado, avtomatsko so pod nekim pritiskom in vsak dan smo bili v bistvu na stopničkah, tako da ne moram reči, da imamo bili dopust. Imeli smo se pa fantje, ni bilo nobenega, bom rekel, jaz nisem nobenega
rezultatu. Po novem letu so priprave potekale v Strunjanu, 10-dnevne. Kasneje pa so se fantje odpravili na Kanarske otoke, kjer so odpravili še 3-tedenske priprave in mislim, da je vse potekalo po načrtu. Že v oktobru sem vas vprašal, kdo bo tisti, ki bo nadomestil Tomaža Noseta, ali boste enostavno se lotili drugače, vsega skupaj drugačna taktika? Dejstvo. Imamo veliko dobrih kolesarjev, ki bom rekel, da lahko uspešno njega nadomestijo. Tudi mladi že prihajajo, ki hodijo po, bom rekel, po njegovih stopinjah. In dobili smo pa tudi v svoje vrste nazaj Marka Kumpa, ki mislim, da je velika pridobitev za našo ekipo in bom rekel, da je velikrat bom rekel, v taktiki z lažje dirka, ker vemo, da če pride do šprinta glavnine in da se vse poklopi tako, kot treba, da bom rekel, zmaga ne izostane. Torej, Adria vedno želi brk enodnevne večetapne dirke. V to smer ste zapeljali sezono? Ja, ekipo imamo tako sestavljeno, da bom rekel, da imamo bom rekel, na vsaki dirki lahko štartamo na zmagi. Ali je ravnina, ali je klanc, ali je etapna, enodnevna. Mislim, da je pa res, da je ekipa številčno zelo majhna, tako da vsaka poškodba se zelo pozna. Drugač bi bilo, če bi imel vrsti recimo 12 kolesarjev, ampak bom pa rekel, da teh 9, ki je, so vsi dobri in lahko na njih računam 100%. Koledar dirk je v tej brošurici, ki ste jo nam dali. Je tam vse tisto, kar ste si želeli, ali bi izbrali še kaj več? Ja, v bistvu je vse. Zdaj, odvisno tudi, če bomo vse dobili, ni še 100%. Je pa bom rekel, 95% od teh dirk bomo sigurno vozili, čakamo na še na, bom rekel, na 2-3 dirke, da dobimo povabilo, ampak mislim, da nam tudi ta zmaga včeraj in mogoče še kakšna naprej, da bo odprla vrata na dirke, kateri si želimo voziti. Samo še tole, dirka po Sloveniji je osnova, kje še želite biti res v vrhu na več etapnih dirkah. Radoslav Rogina je dejal, da ga bo bolj zanimal cilj v Zagrebu kot v Novem mestu. Ja, sigurno ima rado nek izziv v dirki po Hrvaški. Nam je tudi cilj dirka po Hrvaški, poleg dirka po Sloveniji in pa seveda dirka po Azerbajdžanu. Tako dirka po Azerbajdžanu kot dirka po Hrvaški bodo tudi s direktem prenos na Eurosportu, tako da nam je to velik izziv, da nas boste lahko gledali na Eurosportu in se bomo tam pokazali v dobri luči. To pomeni, da ko bo dirka na Eurosportu, boste koga od teh fantov postali naprej, da bo reklama še večja? Ne. Lani, ko smo bili v Azerbajdžanu, jaz se spoh tega nisem spomnil, pa tudi vodstvo kluba mi ni dalo te... Mi bomo delali na rezultat, ne, nam je bolj pomemben rezultat, kot pa da se samo kažemo to. Je pa res, če bo rezultat, se bomo tudi pokazali. To je Adria Mobil in to so besede glavnega trenerja Boštjana Mervare. Najboljšega kolesarskega kluba Adria Mobil, s katerim Adria Mobil sodeluje že 10 let. Vsi ti jubileji so odlična potrditev dobrega dela v preteklosti in dobra popotnica za prihodnost. Najprej lahko rečem, da Adria Mobil svojo 50-letnico obeležuje skozi in bo obeleževala skozi celo leto kot eno najuspešnejših proizvajalcev, proizvodov in storitev za prosti čas v Evropi. Tako kot sem že večkrat izjavila, verjamem, da je Adria danes
močnejša kot kdajkoli prej. Močnejša zaradi odlične ekipe, zaradi ustrajnega spodbujanja in spoštovanja vrednot, ki jih v Adrii Mobil cenimo, in to so vrednote spoštovanja, medsebojnega sodelovanja, timskega dela in zadovoljstva. Zadovoljstva vseh, tako zaposlenih, kot tudi poslovnih partnerjev in vseh sodelujočih, s katerimi Adria ima nek odnos. In v tem pogledu me ob današnji predstavitvi predvsem preveva zadovoljstvo, da so vsi kolesarji, ki bodo tudi v letošnjem letu, prepričana sem, uspešno zastopali barve kolesarskega kluba Adria Mobil, izrazili navdušenje nad prijetnostjo sodelovanja oziroma delovanja v klubu, nad tem, da so zadovoljni, da so člani kolesarskega kluba. In prepričana sem, da je ravno zadovoljstvo temelj za dobre uspehe. In da je zadovoljstvo možno samo, če je tim resnično homogen, če ima jasno postavljene cilje, če spoštuje skupne vrednote in kot ekipa deluje v isti smeri. Pri kolesarstvu in pri kolesarji to zagotovo je ključni element za doseganje dobrih uspehov. In zato naj mi bo, oziroma izkoriščam to priložnost, da najprej iskreno čestitam vsem vam, tukaj sedečim, in celotni ekipi za dosežene rezultate v preteklosti. Za gospodu Marku Kumpu in spet, tako kot je sam dejal, celotni ekipi za včerajšnjo zmago in odlično popotnico za dobre rezultate v prihodnje. Verjamem, da je motivacije dovolj. Želim, da bi bilo pri tem tudi vsaj kanček, še bolje pa veliko sreče in čim manj poškodb. In prepričana sem, skupaj z vami se bomo tudi v letošnjem letu veselili odličnih uspehov. Srečno!